Živijo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo ustvarjali z bučkami. Ja, tudi bučke lahko dodamo v marsikatero sladico in današnja bo to čokoladni kolač z bučkami. Izvrsten način, kako skriti nekaj zdrave zelenjave v slastno sladico. Ja, ker poglejte ga, no, ravno prav sočen je in ravno prav sladek. Res ne maram preveč sladkih sladic. In tukaj noter se skrivajo poleg bučk še pekani, noter imamo še koščke čokolade in to je to božansko. Tole morate res poskusiti, pa naj vam povem, sem testiral 3 dni, tale rezina je stara 3 dni in je še vedno sočna, kako reči. Wow, no pa dajmo to spet. Ta kolač je super, zdaj ko je sezona bučk, sicer ga pa lahko pripravite kadarkoli. Najprej vzamemo 3 jajca in jih ubijemo v skledo. Fino je, da so jajca sobne temperature. Jajcem prilijemo nekaj sončničnega olja, nato pa vzamemo maslo, ga stopimo in ga tudi prilijemo noter v skledo. Maslo smo dodali poleg olja še za dodaten okus in malce drugačno teksturo. Dodamo še vanilijev ekstrakt, nato pa naribamo bučko. Bučke nam ni potreba prav nič ožemati, bomo uporabili tudi vso tekočino, ki jo skriva v sebi, zato da bo kolač še bolj sočen. Naribane bučko sedaj dodamo k mešanici jajc, olja, masla. To dobro premešamo. Prišel je čas še za suhe sestavine. Moko presejemo skupaj s temnim kakavom. Res je dobro, da presejete sploh kakav, ki ima pogosto rad grudice. Dodamo še pecilni prašek, sodo bikarbono in presejemo v skledo. Zdaj bomo dodali noter pa še žličko instant kave. Ta kava poskrbi za to, da ojača okus kakava in čokolade v našem čudovitem kolaču, ki se ga že zelo veselim. Ko sejemo skupaj, pretresemo še sladkor. Dodamo sol in premešamo. Mokre sestavine zdaj prilijemo k suhim in vse skupaj dobro premešamo. Pa smo skoraj že na koncu. Zdaj vzamemo pa še pekane ali pa tudi navadne orehe, kar vam je ljubše, ampak meni imajo pekani malce bolj blag okus, ki se lepo poda k temu kolaču. Tele pekane bomo zdaj grobo nasekljali, potem pa večino, nekje 80 gramov, jih damo noter v maso. 21 gramov jih jaz rad prihranim, tako da jih potem še po vrhu kolača posujem, da je malo bolj hrustljavo na vrhu. Je pa to čisto vaša izbira, lahko pa tudi vse date noter ali pa spremenite razmere. Poleg pekanov nadrobimo še dobro, kvalitetno, temno čokolado. Jaz sem uporabil takšno s 60% kakavovega masla. To vse skupaj primešamo k masi za naš kolač, premešamo in vlijemo v pekač, ki smo ga obložili s papirjem za peko. Spomnite tistih nekaj pekanov, ki smo jih dali na stran, no, te posujemo po vrhu, zdaj pa vse skupaj roma v pečico. Končno pripravljen kolač, tole gre zdaj v pečico, segrel sem jo na 175, ups, 175, ja, na sredino, brez ventilacije, ali pa jaz imam za ventilacijo, ampak odvisno od vaše pečice, pečemo pa 55 do 60 minut.